Lep pozdrav, ura je 9:30, čas, da začnemo. Moje ime je Urban Brodnik, na špici pokrivam področje sledenja značevanja, pa tudi skrbim za uspešnost tega področja. Danes bomo skupaj z vami še Jaka Sluga, ki pokriva področje potrošnega materiala, Emanuel Oblak, vodja projektov na področju IT sistemov v oskrbovalni verigi, Bojan Marušič, pozna tematiko termičnih tiskalnikov v drobovje in tudi programskih rešitev na področju tiskanja in moja malenkost. Še nekaj osnovnih reči. Trenutno ste vsi na mute, ampak si želimo vašega inputa. Na desni strani s klikom na rdečo puščico, če vidite mojo miško tule, odprete okno, kamor lahko potem vpišete vprašanja. Še današnja agenda. Šli bomo skozi razrede termičnih tiskalnikov, potem bo Jaka predstavil potrošni material, ki je zelo pomemben dejavnik pri označevanju. Dotaknili se bomo tudi programske rešitve za tiskanje Nice Label. Na koncu pa seveda odgovorimo na vaše vprašanja. Vas še enkrat spodbudim, da nam jih zastavljate kar sprot, na koncu pa odgovorimo na nje. Preden se lotimo še nekaj stvari o špici, na trgu smo 30 let, 100 ljudi nas je v regiji, torej regija, tukaj mislim Slovenija, Hrvaška, Srbija, Bosna, Črna Gora, pa Makedonija. Smo v partnerstvu s podjetjem IBCS in vas lahko podpremo od Baltika do Jadrana in Črnega morja. Smo največji zebra partner v regiji in kar se mi zdi zelo pomembno za današnjo tematiko, smo tudi certificiran zebrin serviser za tiskalnike, torej vas lahko pokrijemo tudi na tem področju. Torej, krpemo k resni stvari, torej na termične tiskalnike. Torej, termični tiskalniki so za oskrbovalno verigo zelo pomembni. Z njim natisnemo črtno kodo, lahko sprogramiramo RFID značko in če to ni berljivo, nam vsa ostala logika, vsi sistemi ne bodo še tako inteligentni, nič ne pomagajo. Z tega sledi, da je delujoč tiskalnik, lahko tudi širši sistem za označevanje, ena od osnov za delovanje oskrbovalne verige. Na vas pa je, da to pač držite po konci. Ne predstavljam si, na primer, da bi bilo dopustno, da se proizvodna linija ali pa skladišče ustavi zaradi nedelujočega tiskalnika. Pa se tudi to lahko zgodi, ne? Torej, skrbeti moramo proaktivno za to, da sistem deluje, da so tiskalniki v dobri formi. Nekako poznamo 4 različne razrede termičnih tiskalnikov. Industrijski, namizni, prenosni in pa kartični. Za industrijski, kot že ime, samo pove, so narejeni za industrijsko okolje. So robustnejši, zmogljivejši in so vsaj delno grajeni tudi iz kovine. Namizni so po drugi strani nekako manjši, bolj kompaktni, tudi cenejši, ampak še vedno tako zanesljivi, zelo tako uporabni. Potem so prenosni. Vedno bolj pogosto jih srečujemo v naših projektih. Prednost je pa ta, da ne tisnete pravo etiketo tudi na pravo mesto, torej tam, kjer jo dejansko potrebujete, na kraju zločina, recimo. Uporabljamo jih lahko na terenu, pa tudi interno, mislim, znotraj 4 sten v skladišču, v proizvodni. Prav je, da omenjam tudi kartične tiskalnike, torej uporabljamo jih za tisk kartic, natisnemo neke ID kartice, darilne kartice, kartice za stobe in tako naprej. Spodaj levo vidite še povezavo na katalog. Večkrat vas bom na to opomnil tekom te prezentacije. Vabim vas, da si ga pogledate. Tam vidite nekatere najbolj pogoste modele tiskalnikih, njihovo konfiguracijo, pa tudi kakšna je zaloga v našem sistemu. Na tem slajdu so predstavljene novosti na področju tiskalnikov. V osnovi za vse
nove modele velja, da so boljši, zmogljivejši, hitrejši. Pa si pogledamo malo bolj detaljno. Torej, pri ZT411 na levi strani je najbolj izrazita novost nov barvni zaslon, ki naredi rokovanje s tiskalnikom še bolj uporabniku prijazno. ZT410 je že end of life, torej zdaj je ZT411 tisti tiskalnik, ki je nadomestil, kako bi rekel, temu najbolj prodajen vlečnega konja na področju zebra industrijskih tiskalnikov. Naslednji je ZD220, ki bo nadomestil GC420. GC420 je na trgu, odkar pomnim, torej še preden sem jaz stopil v ta svet, rekel bi, da že več kot 15 let, in bo torej ta GC420 zelo kmalo end of life, nadomešča ga ZD220. Naslednji novejši tiskalnik je ZD420, ki bo nadomestil GK420. Trenutno sta še oba dva normalno dobavljiva, ampak GK420 bo srednjeročno tudi šel ven. Ena od novosti na področju mobilnih tiskalnikov je ZK500, ki bo pa nadomestil model QLN. Za vsako od področji razredov tiskalnikov ima Zebra zelo dobro strukturirano pozicioniranje. Torej imamo value, mid-range in pa premium razred. Če se lotimo kar value, tukaj je tiskalnik ZT200. Glavne, kako bi rekel, diferenciatorji med posameznimi razredi so zmogljivost, okolje, v katerem delujejo tiskalniki in pa njihova robustnost. Torej, če se vrnem na value ZT200, tiskalnik, ki je namenjen delovanju v zmernem delovnem ciklu, ima omejen nabor funkcionalnosti, uporabljamo jih v trgovini, skladiščih, lahki industriji, imajo hiše iz kovine in pa trde plastike. Potem so tukaj serija ZT400, moja ocena je to najbolj prodajen model, zelo vsestranski, kar se tiče zmogljivosti, jih uporabljamo tam, kjer je zmeren do visok delovni cikl, ima širok nabor funkcionalnosti, zelo vsestranski tiskalnik. Torej, industrija, skladišča, tam, kjer jih najpogosto najdemo, so grajeni iz kovine in ne plastike, s tem, da prevladuje kovina. Potem je pa tukaj še serija premium, izpostavil bi tukaj tiskalnik ZT600. Uporabljamo jih tam, kjer je najzahtevnejši delovni cikl, kjer se tiska 24/7. Lahko tiska tudi zelo, zelo drobne nalepke, tudi višina, mislim, da je tam minimalna višina nalepke 3 mm, torej zelo drobne nalepke. Ima širok nabor funkcionalnosti. Uporabljamo jih pa v okolju, kjer je tiskanje kritično pomembno. Torej, kjer se res ne sme zgoditi, da se nek delovni proces ustavi zaradi tiskalnika. In tudi zato je zelo robusten in je grajen samo z kovine. Podobno kot pri industrijskih, tudi pri namiznih imamo value, mid-range in pa premium razred. Omenil sem ZD220 v value razredu, mid-range bi izpostavil ZD420 in pa premium ZD620. Namizni tiskalniki se med seboj diferencirajo v hitrosti tiskanja, v načinu povezovanja in pa še ne uporabniški vmesnik, torej ZD220. Možno ga je povezati preko USB oziroma RS-232, ZD-420 je možno povezati opcijsko tudi prek Etherneta, ZD-620 pa ima Ethernet serijsko, možno pa tudi prek Wi-Fi-ja. Daj, uporabniški vmesnik ima eno diodo, ima 5 statusnih ledic, ki nam pove, kaj se dogaja s tiskalnikom, tukaj pa je opcija tudi, ZD-620 je pa opcija tudi LCD zaslon. Najbolj prodajen model je ZD-420, cej gre skozi naše skladišče, tudi ZD-220, nekako manj ZD-620, cenovno se pridejo zelo blizu ali pa tudi celo više kot industrijski tiskalniki,
Mi jih uporabimo tam, kjer je tiskanje pomembno, vendar zaradi prostora ni dovolj placa za industrijske tiskalnike. Tudi pri prenosnih, value, midrange in pa premium, tukaj še Rugged Premium serija. Te tiskalniki se diferencirajo med sabo v hitrosti tiskanja, v moči baterije in pa v robustnosti. Torej, pogovorimo se z vami, kakšen mora biti throughput, koliko etiket se tiska, kakšna mora biti avtonomija, koliko mora biti tiskalnik robusten in na podlagi tega zberemo optimalni tiskalnik za vas. Da je ZQ500 in ZQ600 uporabimo za projekte v logistiki, samo ta dva imata zmožnost tiskanja etiket širine do 100 mm, ki so najbolj pogoste ravno v logistiki. ZQ200, ZQ300 pa lahko vidite, ki je v trgovini, za tiskanje računov, ali pa tudi recimo v redarjih uporabljajo. Okay, to je to, gremo na naslednji slajd. Tiskalniki premium serije, pa tudi industrijski midrange, torej ZT400, lahko uporabimo za tiskanje oziroma programiranje RFID etiket. Zato se mi zdi vprašanje črtna koda ali RFID na mestu. Na tabeli si lahko preberete razlike oziroma prednosti ene in druge tehnologije. Se mi pa zdi tukaj zelo pomembno vprašanje, kdaj uporabimo RFID. Pogosto se s tem vprašanjem srečam z vami, torej z našimi partnerji, naročniki in kako se odgovorimo na to vprašanje. Kdaj uporabite RFID? Takrat, ko imamo zelo natančen odgovor, zakaj. Torej, kaj z RFID pridobimo in ali se nam to splača. RFID tehnologija je namreč dražja. In ko si znamo na to odgovoriti, takrat začnemo potem naprej delati na tem projektu. Torej, predpogoj je, da vemo, zakaj RFID. Drugače je defaultna izbira črtna koda, ki je še vedno mainstream in bo po mojem mnenju tudi še nekaj časa tako ostal. Ko govorimo o zebra tiskalnikih, ne smem mimo print DNA orodij. To so orodja, s katerimi izboljšamo produktivnost, upravljanje razvoja aplikacij in vidnost tiskalnikov v sistemu. Ne bom se spuščal v detalje, je pa fajn, da veste, da zadi cel ekosistem, ki omogoča, da so tiskalniki čim bolj izkoriščeni. Preden dam besedo Jaki, moram poudariti, da smo tudi Honeywell partner. Skozi naše roke šlo več tisoč datamaksov, ki se zdaj prodaja pod Honeywellovo blagovno znamko. Tudi tukaj se obetajo novosti, ki vam jih bom predstavil na kakšnem drugem webinarju, ko bo več znanega. Zdaj pa Jaka si z nami, predlagam, kar prevzameš. Ja, Urban, hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni vsi še z moje strani. Jaz se v Špici ukvarjam predvsem s potrošnim materialom in zdaj vam bom poskusil v parih minutah predstaviti nekatere glavne značilnosti tega področja. Potrošni material v osnovi delimo na dve glavni skupini. Na eni strani imamo nosilce informacij, na katere zapisujemo želene podatke, to so etikete, na drugi strani imamo pa ribone, s katerimi tiskamo na te etikete. Na trgu je ogromno različnih tipov etiket, ki se med seboj razlikujejo predvsem na podlagi dveh glavnih parametrov. In sicer to sta material zgornjega sloja etikete in pa specifikacije lepila, ki se nahajajo na spodnji strani etikete. Najbolj pogosto se uporabljajo različni tipi papirnatih etiket. Če imate kakšne bolj specifične potrebe, pa pridejo v poštev tudi sintetične oziroma plastificirane etikete. Tudi tukaj je na voljo ogromno različnih materialov, od polipropilen, polietilen, poliester, PVC in tako naprej. Vsak material pa ima svoje določene prednosti, zaradi katerih je uporaben v specifičnih okoliščinah. Zdaj, v neke tehnične podrobnosti posameznih materialov se na tem mestu niti ne bi spuščal.
No, kot rečeno, vsak izmed teh materialov je na voljo v kombinaciji z različnimi tipi lepil. In v bistvu ta kombinacija zgornjega sloja in pa lepila, ki je spodaj, definira bolj točno, za kateri namen je določena etiketa uporabna. No, kot rečeno, imamo tudi ribone, ki spadajo na področju potrošnega materiala. Riboni v procesu termičnega tiskanja igrajo vlogo črnila. To so v bistvu poliestrski trakovi, ki so na eni strani premazani z nanosom voska ali smole, ali pa v bistvu kombinacija voska in smole. In v procesu tiskanja se ta nanos segreje in prenese na našo etiketo in tam bolj ali manj trajno obstane. Koliko trajno obstane, to je pa odvisno predvsem od vsebnosti smole, se pravi, neko pravilo je, da više kot je vsebnost smole, bolje obstoja na tiskano etiketo. Treba pa tukaj tudi upoštevati, da niso vse vrste ribonov kompatibilne z vsemi materiali etiket, se pravi, treba je zbrati tak ribon, ki bo kompatibilen z etiketo, ki smo predhodno izbrali. Tisk lahko poteka tudi brez ribona, tukaj govorimo o direktnem termalnem tisku. V to vrstnem tisku se uporabljajo predvsem papirnate termoetikete, ki so zelo priljubljene, zelo razširjene, predvsem zaradi nizke cene. Kljub temu, da je obstojnost tiska tukaj nekoliko slabša, je pa še vsem povsem zadovoljiva za večino aplikacij v logistiki in tudi zaradi tega so to v bistvu najbolj razširjene tip etikete na tržišču. Je pa res, da obstaja več kot 100 različnih materialov etiket in če imate kakšne bolj specifične zahteve, se morate soočati z vprašanjem, kako zbrati primerno etiketo za vaše okolje. Če skočimo mogoče kar na naslednji slajd. Primerno etiketo lahko zberemo tako, da si odgovorimo na naslednje vprašanje. Se pravi, bistveno je, na katere dejavnike mora biti ta etiketa odporna. To lahko definiramo tako, da določimo značilnosti okolja, v katerem se bo etiketa znašla v svojem življenjskem ciklu oziroma v življenjskem ciklu izdelka. Glavni parametri so temperatura. Tukaj je zelo velik temperaturni razpon od minus 193 stopinj. To so etikete, ki se uporabljajo predvsem v farmaciji in zdravstvu, pa tudi preko 1000 stopinj. To so pa etikete, ki so uporabne v železarski industriji. Treba je povedati, da bojo etikete izpostavljene UV žarkom, a so mogoče kakšne dodatne zahteve po odpornosti na kemikalije, na razkužila ali pa kakšne ekstremne fizične obrabe. Potem je potrebno definirati, na kakšno podlago želimo etiketo namestiti, z kakšnega materiala je, se pravi, je ravna ali ukrivljena, je hrapava ali gladka, lahko je onesnažena. V primeru, da so značilnosti podlage ali pa oblika predmeta, katerega želimo označiti, takšne, da ne omogočajo uporabe samolepilnih etiket, se lahko poslužimo tudi uporabe etiket brez lepila, jih imenujemo tudi tagi. Te tagi lahko v bistvu enostavno obesno ali pa privijačno ali pa na kakršenkoli drug način pritrdimo na naš izdelek. Zelo so uporabni v gradbeništvu, isto v železarski industriji, v tekstilni industriji in tako naprej. No in s tema prvima dvema vprašanjema oziroma z odgovori na te dve vprašanje lahko že zelo natančno definiramo, kakšno etiketo potrebujemo, da pridemo do točno določenih etiket, ki jih želimo naročiti, pa potrebujemo še nekaj odgovorov na bolj formalno vprašanje, se pravi, kakšna je želena dimenzija etikete, a je prazna ali prednatisena s kakšnim logotipom, in potrebno je tudi definirati, kater tiskalnik se bo uporabil. Se pravi, glede na tip tiskalnika se etikete na različne načine navite na kolute, v namizne tiskalnike gre več, gre manj etiket, v industrijske gre več etiket. To v bistvu čisto na kratko neke osnove o potrošnem materialu, nekaj tipičnih aplikacij za različne branže, za različne industrije je opisanih tudi na naši spletni strani. Če imate kakšna specifična vprašanja, nam jih lahko oddate že tekom webinarja, lahko se pa slišimo potem tudi, pa dorečemo še kakšno zadevo. Toliko za enkrat z moje strani, hvala lepa in predajam besedo nazaj Urbanu. Hvala Jaka, super. Torej še jaz vas pozivam, poglejte si spletno stran na spodnjem linku, zelo dobri opisi za posamezne branže, pa tudi poglejte si v našem katalogu, kjer so nekatere osnovne etikete.
vidne na spletni strani in lahko preverite karakteristike, pa kakšno zalogo imamo trenutno. Tale slika se mi zdi super istočnica za naprej. Torej, ko govorimo o tiskanju, pogosto pomislimo na tiskalnike, na potrošni material, pa na program za tiskanje. Torej, to so tisti stroški vidni na prvo žogo. Če pa se želimo stvari lotiti bolj celovito, moramo pogledati tudi ostale stvari, ki so povezane s tiskanjem. Zato se mi zdi ta analogija ledene gore res tukaj super. Torej, strošek delovanja nekega zastarelega legacy sistema za tiskanje je precej višji, če upoštevamo še, koliko dela je potrebno, koliko dela namenimo za vzdrževanje sistema za tiskanje, koliko nastanejo napake, koliko nastanejo poklici ali pa zakasnitve zaradi slabe prilagodljivosti, koliko je, ne vem, mogoče celo izpadu, koliko je zamud pri dobavah zaradi tiskanja. Torej, celotno sliko moramo razumeti, da lahko ocenimo, koliko nas tiskanje pravzaprav zares stane. In pogosto jaz vidim v praksi, da se podjetja zanašajo na program za oblikovanje etiket za podporo celotnemu postopku označevanja. In imajo recimo dizajn etiket kar shranjen direktno v ERP, MES ali pa VMS. To so neke polovične rešitve, ki so lahko veliko breme za IT. To pa pomeni, da je nek tak legacy zastarel sistem za tiskanje, da je dejansko precej dražji, kot si sami mislite. Kakšne so prednosti modernega centraliziranega sistema za tiskanje? Če grem skozi tole tabelo na desni strani, kot prvo se mi zdi zelo pomembna prednost enotna in standardizirana platforma, ki naredi proces označevanja bolj transparenten in predvsem bolj enostaven. Na drugi strani so, kot rečeno, legacy zastareli sistemi pogosto razpršeni po celi organizaciji. Po drugo točko, agilno oblikovanje. Torej, to je agilno oblikovanje torej v rokah nosilcev procesa. Torej, tistih, ki poznajo proces in ne pri IT-ju ali pri nekih zunanjih sodelavcih. To pa pomeni, da so spremembe hitrejše in je potrebno manj resursov, da pride do nekih prilagoditev. Pod tri, zagotavljanje kakovosti je precej lažje, ker je proces digitaliziran. Torej, vse poteka preko računalnika, ni več tiskanja vzorcev pa fizičnega potrjevanja, ampak vse poteka digitalno prek zaslona. Točka 4. Označevanje je živa stvar. Torej, pomembno je, da ste dobro odzivni. In z enim LMS, Label Management sistemom, ste hitri in lahko tiskate tudi kar prek web aplikacij. Nekaj klikov in vsi v vašem podjetju lahko tiskajo prenovljeno, torej updateno formo. Lahko pa to formo obrnete tudi navzven iz vašega podjetja, recimo k vašim dobaviteljem in na ta način naredite oskrbovalno verigo še bolj odzivno, še bolj hitro. Še zadnja, torej, ker je sistem centraliziran in transparenten, je napak precej manj. Aha, evo, tale bo pravi slajd. Z novo verzijo 2019 je Nice Label na trg postavil tudi rešitev v oblaku. Na ta način je uvedba sistema še enostavnejša, še hitrejša. Torej, nadzorni sistem je nameščen v oblaku, v Azurju. Torej, tist aplikativni del pa je še vedno pri vas, tako da sistem deluje v celoti, tudi takrat, kadar ni te povezave. Torej, za zelo enostavno, hitro integracijo je lahko ta rešitev zelo priročna. Seveda pa obstaja tudi on-prem namestitev celotnega sistema.
Na špici se pa ukvarjamo tudi s drugimi rečmi. Za nas je zelo pomembno področje, za nas zelo pomembno področje sistem za upravljanje skladiščnega poslovanja. Imamo tudi super rešitev za popis osnovnih sredstev. Tudi v oblaku je opcija robotske rešitve za interno logistiko. Torej, logistiki je vedno teže najti ljudi, ki bi delali v skladiščih. V tem primeru vam lahko pomagamo z roboti, s pametnimi avtonomnimi vozički, ki prevažajo robo po skladišču ali pa po proizvodnji. RTLS in RFID sistemi za lociranje. Koncept in tehnologija se med tema dvema sistemoma precej razlikuje, je pa dodana vrednost, ki jo prinašata ta dva sistema, lahko zelo velika. Tukaj je tudi razvoj po naročilu, torej rešitev je prilagojena vašim potrebam, pisana vam na roko. In pa ne sme mimo mobilnih terminalov in pa skenerjev, ki so za delovanje, oskrbovanje verige zelo pomembni. Na špicinem YouTube kanalu si lahko pogledate pretekle webinarje, ki smo jih posneli, ne vem, kakšne 3 tedne nazaj. Kolega Aleš Habič je govoril o VMS, o sistemu za upravljanje skladišča. Andrej Planina je govoril o avtonomnih mobilnih robotih, pa včeraj o mobilnih terminalih. Jaz pa sem imel webinar na temo lociranja v realnem času, torej RTLS sistemih. Z njimi lahko sledite viličarje, palete ali pa vozičke, no, pa tudi proizvodnemu procesu z ločljivostjo do 30 cm natančno. Vabim še enkrat, da si pogledate naš YouTube kanal, pa tam zavrtite kakšen od preteklih webinarjev. Evo, s tem bi jaz tudi zaključil tale webinar, tole je zadnji slajd. Če je kakšno vprašanje, vas pozivam, da ga postavite. Tukaj smo z vami Urban, imamo Lenkost, Jaka, Emanuel in pa Bojan. Prisotni so tudi nekateri od sodelavcev. Eno vprašanje, ki ga imam, je mogoče najem tiskalnikov kot pri kopircih? Ja, dobro vprašanje. Tudi to opcijo ponudbo. In ne samo to, lahko se dogovorimo, da samo vključimo tudi potrošni material. Torej, da lahko zelo natančno predvidimo, kakšen je strošek najema in je tukaj notri vključena celotna oskrba, torej tiskalniki, servis, potrošni material, vse to, za vse to poskrbimo mi. Samo sekundo. Ok, drugih vprašanj trenutno nimam, tako da bi v tem primeru kar zaključil s temle webinarjem. Aha, ok, eno vprašanje se je pojavilo. Imam težave z Ebro ZT230, termalni trak in nalepke 60x30 in nikakor ne morem rešiti težav z mečkanjem ribona. Kaj lahko skusim poleg nastavitve glave in kalibriranja? Jaz mislim, da bo Bojan znal na tole dobro odgovoriti. Bojan, si z nami? Ja, lepo zdrav. Že Bojan. Dejansko priporočam, no. Najboljše, da se kar obrne na podporo, pa se bomo individualno potem naprej dogovorila, da ne bomo s tehničnim težavam na webinarju reševali. Če se strinjaš. Lahko, ok. Tudi potrdil je gospod, imamo vaš kontakt, pa vas kontaktiramo, pa pomagamo razrešiti. Tako da, to je to. Hvala vam, da ste bili z nami, pa hvala tudi za pomoč Jaki, Manuelu in Bojanu, da so mi pomagali speljati tale webinar. Ok, glih, hotel sem zaključiti, pa je še eno vprašanje. Nalepke z AirFit čipom, odpornost na zunanje razmere.
Bom kar jaz odgovoril na tole vprašanje. RFID projektov imamo vedno več v špici. Če se je včasih zelo veliko govoril, se zdaj tudi precej dela na tem področju. In moram reči, da imamo čisto za vsak projekt, RFID projekt, drugačne RFID značke. Torej, ko se pogovarjamo, ko delamo site survey za projekt, se zelo natančno posvetimo temu, katere etikete oziroma katere značke so najbolj primerne za konkreten projekt. In tukaj upoštevamo različne vplive, torej vremenski, kam so pri čvrščeni, a je treba gor kaj pisati in tako naprej. Tako da nabor različnih RFID čipov je zelo pester in tukaj skupaj z vami najdemo tistega, ki je najbolj, ki izpolnijo vaše zahteve. Hkrati pa to vedno potrdimo tudi potem na pilotu oziroma ko delamo proof of concept. Kdo je kontaktna oseba za ponudbo najema termičnega tiskalnika in potrošnega materiala? Lahko se obrnete kar name, urban.brodnik@spica.com, pa bomo skupaj s sodelavci pripravili predlog za vas. Ok, še sekundo, dve počakam, če se še kakšno vprašanje pojavi. Jih ni, to je to. Torej, hvala še enkrat, ker ste bili z nami, pa se slišimo na naslednjem webinarju. Lep dan želim vsem skupaj. Nasvidenje.